To je bil že 19. prvomajski tabor na Miklavžu, ki je med obiskovalci zelo priljubljen. Ja, jaz mislim, da se ljudje čezdalje bolj zavedajo pomen 1. maja, pa ne kot praznika, ampak kot dan, ko lahko delavci razmislimo, v kakšni situaciji živimo. Kajti 1. maj je bil v preteklosti prevečkrat zlorabljen in ugrabljen. Na prireditvi so večkrat poudarili dejstvo, da delavci preveč zaupajo lepim besedam. Na žalost je Slovenija in tudi delavstvo danes na razpotju, kajti Slovenija ni tista država, za kar smo se leta 88-90 borili in pričakovali, da bo. Danes smo njen način, če gledamo okolico, na robu preko plačnega sistema. Naše zahteve so kar jasne, tudi uspehi, moram reči, da so kar v primerjavi z drugimi kar dokaj dobri. Čeprav seveda s tem ne moramo biti zadovoljni, ker predvsem, če gledamo, kam revoz gre, kakšne rezultate dosega, zagotovo to ni dovolj. Današnja situacija za slovenskega delavca ni dobra, ključno vlogo pa imajo prav sindikati. Situacija v Sloveniji narekuje, da bo potrebno stvari vzeti v svoje roke, kajti če se po 3. juniju v Sloveniji nič ne spremeni, enostavno bomo morali delavci še posebej v realnem sektorju stvari vzeti v roke, kajti realno plače padajo, neoliberalizem, turbokapitalizem narašča, je brez obziren, neizprosen. Prvomajski sindikalni tabor so zopet popestrili tudi šentjernejski konjeniki in godba slovenskih železnic.